Lepo pozdravljeni vsi skupaj in seveda tudi vsak posebej. No, kar nekaj dogodkov se je zvrstilo v tekočem tednu, tako kulturnih, družabnih, kot ne nazadnje lokalno-političnih, zato vas vabim, da ostanete v naši družbi, saj sledi povzetek leteh. Šuštarski sejem na Angelsko nedeljo, prvo nedeljo v septembru, je stara tržaška tradicija. No, vse žive tradicije pa se skozi čas spreminjajo. Tako je iz majhnega sejma nastala velika prireditev in sicer kar 47. Za povrstjo. In to prireditev je obiskala tudi naša ekipa. Zato vas vabim, da se ogledate nekaj utrinkov. V soboto je bil v Slovengradcu rokometni praznik, obeležili smo namreč že 60 let igranja rokometa v Slovengradcu. In že preko celotnega dne se je zvrstila prenekatera prireditev, no vrhunec večera, katerega je pospremila nabito polna dvorana, pa je bila vsekakor večerna tekma, kjer so se domačini pomerili z Velenjčani. No, si športni navdušenci boste več izvedeli že jutri v športnem tedniku Koroške, no sama pa sem pred mikrofon povabila predsednika rokometnega kluba Slovengradec 2011, ki je spregovoril o preteklih dosežkih in ne nazadnje tudi o planih za prihodnost. Torej, zadnje tri lete te 60-letne zgodovine smo pisali mi, prej ostalih 57 let je pisalo pa veliko drugih rokometnih delavcev, veliko drugih rokometnih zasebnjakov, igralcev, trenerjev. In danes praznujemo vsi skupaj, ne samo rokometni klub Slovengrada 2011, ampak vsi ostali rokometni navdušenci, rokometni delavci, igralci in trenerji, ki so pisali to bogato zgodovino. Čuti se seveda zelo lepi, še lepši so zaradi tega, ker to obletnico praznujemo na način, kot smo si želeli, kot smo se ostavili pred tremi leti in sicer zaostriti v prvo ligo. Ja, res je, lani smo osvojili naslov prvaka v tej prvi ligi in zelo smo veseli, da smo se v sodelovanju uspeli dogovoriti z vsemi igralci, ki so lani osvojili ta naslov in tudi s trenerjem, ki je tvorec teh naših uspehov, to je Sebastijanom Sovičem. Pričakovanja so predvsem v smeri, da postanemo stabilen prvoligaš, tako v tekmovalnem rezultatskem smislu, kot tudi v organizacijskem in finančnem. Mi verjamemo, da smo tega sposobni. Kot so že poročali pri nekateri mediji, so člani odbora 2014 javnost pozivali, naj v ponedeljek množično prižigajo svečke pred vrhovnimi sodišči in sicer se je po njihovem mnenju Slovenija edina država v zahodno-civilizacijskem krogu, ki ima političnega zapornika in kjer se v postopkih pred sodišči množično kršijo človekove pravice in temeljne svoboščine. No, zato so člani in podpornik odbora 2014 zahtevali torej tri točke, berem jih, torej navajam dobesedno, pod prvo sprejem takojšnjo odločitve
Vrhovnega sodišča o prekinitvi zaporne kazni za Janezo Janšo, pod drugo odpravo neustavne, nezakonite in nepravične sodbe v zadevi Patria in pod tretjo dejansko vzpostavitev vladavine prava, človekovih pravic in temeljnih svoboščin ter uveljavitev demokratične države. No in tudi pred okrajnim sodiščem v Slovengradcu so člani odbora 2014 in podporniki prižigali svečke, lahko povem, da sem naštela okoli 70 posameznikov, no več v samem dogodku pa z bivšim predsednikom mestnega odbora SDS Slovengradec z gospodom Navodnikom. Če se morda v tem trenutku sprašujete, zakaj sem pred mikrofon povabila bivšega predsednika mestnega odbora SDS Slovengradec, lahko povem, da ta mestni odbor že kar nekaj časa nima aktualnega predsednika. No hkrati pa sem prisotnost gospoda Navodnika izkoristila tudi za vprašanje o množičnih odstopih iz mestnega odbora SDS Slovengradec, tako da predlagam, da mu prisluhnemo. Ja, sporočilo je jasno, ne? Obsodbe, krivične obsodbe, ki se dogajajo v imenu ljudstva, ki ga sploh ljudstvo ne podpira, to je tudi bilo razvidno iz tega, da se toliko ljudi vsak dan pride na sode pred sodišča, vsak dan ob 17. uri tudi pred Vrhovnim sodiščem v Ljubljani. In seveda namen je pač opozarjati na to nepravno državo, kjer pač ni vladavine prava. Moram vas poprašati, zakaj pravzaprav menite, da ste na nek način bolj kompetentni glede recimo sodbe v zadevi Patria oziroma sodbe v zadevi Janeza Janše kot recimo neko ustavno sodišče? Bolj kompetentni ne, na naši strani so pač razna potrdila priznanih pravnikov in to je razvidno, da je obsodba bila na osnovi indicev, ni nobenih dokazov, ni česar. V glavnem obsojeno je pač na podlagi politične odločitve in zato upozarjamo. Zato je pač smo prepričani, da je na naši strani tista pozitivna obsodba, ki bo pač dokazala, da je v tem primeru šlo zgolj za politično obsodbo, ne za kaj drugega. Torej, kako je s predsednikom, kako je pravzaprav za temi množični izstopi, ali se morda torej sami že razmišljate o kakšni novi frakciji stranke, prosim. Ne, nekako ne, to kar zadnjo zdaj govorimo, ne, nekako nobeni novi frakciji, karkoli, tudi množični postopi, to ne bi mogel tak poimenovati. Pač razni, nekateri posamezniki se pač odločijo v času volitev za svoje osebne interese, preko pa za interese neke stranke in potem v tem smislu tudi delujejo. Seveda, če je nekdo nezadovoljen s tem, na katerem mesto bo na listi za lokalne volitve, potem išče pač za sebe boljšo možnost. Kar nekaj vidnejših članov mestnega odbora SDS Slovengradec je torej stopilo iz stranke. Če lahko naštejem nekaj vidnejših članov torej mestnega odbora SDS Slovengradec, ki so izstopili, lahko naštejem gospoda Mestka, Razgorška, Kašnika, Širnika, Verdineka in druge. Ali je bil dejansko razlog odstopa to, da so bili prenisko na listi za svetnike, pa so mi odgovorili gospod Kašnik, gospod Mestek in gospod Razgoršek, v tem trenutku vsi člani nestrankarske liste Borisa Raja za skupnost, tako da predlagam, da jim prisluhnemo. Dejansko ste že z vprašanjem odgovorili na odgovor. Ne? Zdaj, nekako je gospod Navodnik dal izjavo kot kaj, kot občan Slovengradca ali kot član SDS-a, ne? Ker predsednik vsekako ni. To kaže na eno čudno situacijo, ki je bila zadnjih 6 mesecev v naši stranki, ko ne vem, dobre 4 mesece sluh nismo imeli predsednika. Ne? Dejansko Ljubljana ni notla sklica konference, vse se je delalo po svoje, to se pravi, ljudje, ki so pač bili pri volji in demonstrirati Ljubljano, so prišli na položaje, stari ljudje, stari člani, ki so 20 let v stranki, pač so bili enostavno zanemarjeni oziroma potisnjeni v obrob. Sedaj je to bivši predsednik izkoristil, nastavil svojo listo, glede na to, nagledano obtožbe, ne? Pa lahko povem, da od 10 ljudi, ki smo izstopili, 10 članov, jih 8, tudi imam izjave njihove, ne? Tudi poslane na tajništvo v Ljubljano, datirane, vse tako je treba, niti ni želelo kandidirati z takimi ljudmi, ne? Enostavno. To se pravi, ostala sta pa 2 člana, ki sta pa izrazila željo po kandidaturi, vendar če bo ta dovolj visoko. Ne? Ampak zakaj? Zato, ker je, to so člani, ki so 20 let v stranki SDS. In naprimer, eden od teh 2 članov je bil pred 12 leti na 12. mesto,
pred osmimi na šestem, dan pred štirimi na tretjem in po tej lestici enostavno mu je pripadalo letos boljše mesto. Ne, in tega enostavno ni dobil. Zato smo se enostavno odločili, da to je dejansko ni več čista stranka, v katero smo se učlanili in smo pač, da je to neka privat stranka, ki pač pokriva neke privatne interese, zato smo tudi brez kakve računice na volitve šli v eni stranke. Svojo politično prihodnost načrtujem nadaljevati. Vedno sem želel delovati na lokalnem področju, na področju mestne občine Slovenjgradec, za dobrobit našega mesta, naših skupnosti, in to je moja nadaljna pot in moja izbira. Ja, zanimivo vprašanje je bilo prej, da izstopamo zaradi tega, ker niso dobili dobra mesta oziroma kandidirali druge. Načeloma, moj izstop ni bil pogojen z nobenim mestom v tej neodvisni listi. V vsakem primeru bi kandidiral kot predsednik četrtne skupnosti Štibuh še enkrat, kot samostojni ali kakorkoli, kajti zastavili smo dobro delo, dobro smo delali, veliko ljudi me je ostalo na cesti. Veliko ljudi me je ostalo na cesti, da bi še kandidiral naprej, zato bi vložil tudi svojo lastno kandidaturo kot čisto samostojni. Vendar je ta lista me poklicala, me podprla in dejansko sem prestal že zaradi svojega posla, ker nisem imel časa to kletati okolo. Na listi za mestni svet, pravzaprav še danes ne vem, a bom ali ne bom, pa nekaj se govori, da bom sicer, ampak na 10. mesto. Tako da tu ni bil izstop zaradi tega, da bi lahko kjerkoli pričakoval kako boljšo mesto ali obljubljeno kako svetniško mesto. Lista Borisa Raja je nestrankarska lista, ne, za skupnost. Ko bo lista razkrita, boste videli Mavrico. Ne, tam ni samo, niso ljudje iz Zaresa in SDS-a, ampak tudi boste našli ljudi iz LDS-a, bivšega, ne, celo iz NSI-a in tak naprej. Tak da, nekako smo si segli v roke, pa smo se dogovorili, da bomo delali za dobro skupnosti, ne, kar nosimo tudi v naslovo, da pa ne bomo odpirali ideoloških tem. Zato so zgodovinari in oni se ne ukvarjajo s tem. Mi imamo dovolj dela na področju mestne občine, pa četrtnih in pa vaških skupnosti. Ne. Tako da jaz nikakor ne pričakujem kakih ideoloških spopadov med sabo. Pričakujem pa spopade glede na to, da bojo na te listi sami strokovnjaki iz različnih profilov, ne, spopade na področju razvoja, na področju stvari, ki bojo gnale našo občino naprej. Jaz sem že večkrat rekel, da če bom šel iz ene stranke, in to je bila moja stranka SDS, nikoli več, upam, da se ne bom zarekel, ne gremo kakšno stranko. Iz preprostega razloga, če želiš delovati na lokalnem področju, politika iz državnega področja nima dobene veze. In en tak lep ritem se lahko združi z več razmišljajočimi ljudmi, ki imajo različna mnenja in se združijo v eno in potem isto pride ena dobra vezija za mestno občino Slovenjgradec. Težko komentiram, katerega župana bi podprl, ker prvo kot prvo želim videti program vsakega župana, vsakega tistega, ki bo kandidiral za župansko mesto. Nekako se že spoznamo, skozi vsa 4 leta smo spoznali sam sistem mestne občine Slovenjgradec in na osnovi tistega, ki bo imel pravi program, boljši program od drugega za tistega, se bom jaz osebno odločil. Mi smo se v stranki na listi dogovorili, da bo vsak glasoval po svoji vesti, glede na to, da imamo različna mnenja. Ne? In tako smo prej govorili za ideološko vprašanje, tudi ne bomo odpirali vprašanja župana. Ne? Vsak po svoji vesti bo glasoval. Ne? Sveda je pa tako Goran sam povedal, da že zelo pomemben bo program župana. Ne? Zdaj, jaz upam, da bo trije, ne, župani, oziroma trije kandidati za župana, ne, da bo drugi krog in da bomo lahko v drugem krogu bolj zbistrili misli pa podprli enega izmed dveh. Ne. No in če se vrnem nazaj na začeto temo, torej člani odbora 2014 in njihovi podporniki so svečke prižigali tudi pred našim okrajnim sodiščem v Slovenjgradcu. Kako to gesto vidijo zaposleni na sodišču, pa sem spregovorila z magistro Petro Čas, z predsednico sodišča. Prisluhnimo. Težko bi dala odgovor, kako gledajo na to zaposleni v sodstvu nasploh. Lahko pa rečem v imenu sodnikov, če mi je dovoljeno in povzela pač izjavo predsednice Slovenskega sodniškega društva, da je to legitimna pravica državljanov, da pač na tak način izražajo svoje nestrinjanje z določenimi odločitvami, ki so pač sprejete. Pravzaprav so njihove zahteve kontradiktorne, ko se hkrati zavzemajo za vladavino prava, istočasno prevzemajo sojenje v svoje roke. Zaradi tega, če se je pač, bi rekla,
ljudstvo odločilo, torej ljudstvo že pred tisočletja, ne, da bo razdelilo oblast in da bo odločenje v spornih zadevah prepustilo neodvisnemu tribunalu, da tak rečem, ne, ki je na tak način ustanovljeno in ob tem, ko se je odločilo, da bo prepustilo te odločitve določenim institucijam, zavzelo tudi stališče, da bo te odločitve spoštovalo, potem se moramo tega držati. Ker drugače bomo pač imeli vladavino ulice, ki pa seveda tudi lahko imamo. Potem smo zgubili pravo. Ker pač v pravo iskati pravičnost v postopkih je pravzaprav izjemno težko. In neodvisnost sodnika je na tisti točki, ko se je reče tehtanje dokazov, ki je notranje intelektualno delo. In vsak dokaz pač midve lahko razumeva drugače. Zato pa so stopnje odločanja. Na prvi stopnji imamo celo zagotovljeno porotno sojenje, to se pravi bolj na okrožnih sodiščih, kjer v poroti sodelujejo tudi predstavniki ljudstva, torej porotniki. In če bo se porotniki vprašali, kako teče postopki na sodiščih, potem bo njihova slika bistveno drugačna od tistih, ki ste jih slišali pred sodiščem. Kakšna je torej verodostojnost te javne akcije odbora 2014, s katero očitajo nefunkcioniranje pravosodja in kršitev človekovih pravic, pri čemer pod prvo in najpomembnejšo točko najdemo torej prekinitev zaporne kazni za Janezo Janšo, pa je najbolje, da presodite sami. Že v prejšnji oddaji sem izpostavila meni osebno zanimivo pobudo, ki je prišla iz strani komisije za podelitev občinskih priznanj mestne občine Slovengradec. Izrečena je bila na zadnji seji, navajam dobesedno. Menimo, da je potrebno resno razmisliti o časovni komponenti glede naziva častni občan oziroma, če to povem s preprostimi besedami, naziv častni občan mestne občine Slovengradec se naj ne bi več podeljeval vsako leto. No, v imenu komisije pa gospod Franjo Murko. Pri tem pa moram povedati, da naša komisija v teh 4 letih zelo konstruktivno obravnavala vse predloge, vseh priznanj, od plaket do nagrad. Pri tem ugotavljamo, da je morda pri podeljevanju naziva častnega občana potrebno nekaj storiti v prihodnje. Namreč mestna občina Slovenjgradec ima že 29 častnih občanov, kar je, lahko rečemo, že kar precej. Naziv častnega občana podeljujemo od leta 1962 in 29 nazivov, mislim, da je za mestno občino veliko. Zato smo dali pobudo, da bi v prihodnje, tisti, ki bodo v prihodnje odločali o teh nagradah, prihodnji mestni svet in prihodnja komisija, da bi resno razmislili o tem, da bi naredili tako imenovani časovni zamik oziroma eno časovno zanko, s katero bi poskušali naziv častnega občana podeljevati v večjih časovnih obdobjih. Jaz ne bi zapiral možnost, da ne bi bila možnost podeljevanja vsako leto. Aha. Namreč ne se zgodi, da bomo dobili na naslednji olimpijskih igrah olimpijsko zlato medaljo. Prav gotovo si bo ta zaslužil, da je častni občan. Aha. Ampak bi rekel takole, da komisija v 4 letih najbrž tehno more premisli, da bi v teh 4 letih podelila vsaj en naziv častni občan, če bo utemeljen predlog. Da se razumemo. Ni pa nujno, da sploh podeli. Ostanimo še pri lokalnem političnem dogajanju. Torej, tretje letošnje volitve po evroparlamentarnih in državnozborskih bodo lokalne, župane in mestne svetnike bomo volili 5. oktobra. No in v edini koroški mestni občini, torej v Slovengradcu, bomo imeli 2 županska kandidata. Kandidira torej aktualen župan gospod Andrej Čas in sicer s podporo Slovengraške liste. Kandidira pa tudi bivši župan in bivši poslanec gospod Matjaž Zanoškar. Matjaž Zanoškar je včeraj že sklical novinarsko konferenco, kjer smo izvedeli, da kandidira kot neodvisni kandidat in sicer s podporo volivcev. No, neodvisnost mu, kot pravi, navajam ga dobesedno, pušča več prostora za uspešno vodenje mestne občine v smislu iskanja konsenza in pri oblikovanju projektnih koalicij. Poglejmo, kaj je še povedal. Kot veste, iz prejšnjega obdobja, kot sem bil župan, nikoli nismo sklepali političnih koalicij. Pač pa vedno smo se soočali pa in pa dobivali na točkah, ki so pomembne za naše mesto. To je bil razlog, da je naše mesto oziroma naša občina v preteklih letih doživela kar precejšen razcvet in precejšen napredek na vseh področjih. Ne bom, da je tu govoril o tem, da smo bili ena izmed najbolj uspešnih
občin po črpanju evropskih denarja. Ne bom govoril, da smo uživali tudi mednarodni ugled, pa ne nazadnje tudi ugled med vsemi slovenskimi občinami. Naša mestna občina je silno, silno zahtevna občina. Mi nismo navajeni nekega sivega poprečja, pač pa v naši občini se je vsaj nekdaj v nekih časih govorilo o presežnikih. Jaz želim, da bi ti presežniki ostali še naprej, da bi se v naši občini govorili na tak način, da bi ljudje zvabljali sem tiste, ki želijo tu delati, ustvarjati, ki želijo investirati, da je bila odprta tudi za mlade rodove, za mladino, da bi mladina videla neko perspektivo in da bi vsem ljudem dali možnost, da so odločajo preko vseh demokratičnih vodov o naši usodi. Je napisano v mojem programu. Tudi razlogi, zakaj kandidiram, so napisani v tem listu, ki ste ga dobili. Med ostalimi stvarmi na koncu piše tudi to, da želim realizirati projekte, ki smo jih začeli ali smo jih načrtovali in so zdaj mogoče zamrli ali niso v realizaciji. Te stvari me nekako obvezujejo do tega, da nisem polovičarski, da sem celovit, da neke stvari, ki si zastavim, naredim tudi do konca. In če bo možnost, da bom izvoljen za župana, potem zanesljivo te stvari bom delal naprej tako, kot ti želim. Jaz vem, da je tu veliko zagad, da je tu veliko pomankanje denarja, finance, da bi vse skupaj speljali. Ampak, kot veste, v našem obdobju, takrat izpred teh dveh, treh let, takrat smo bili najbolj uspešna občina po črpanju evropskih denarjev. Končujemo finančno perspektivo 7, 13, začenja se nova finančna perspektiva 14, naprej. In danes lahko zanesljivo govorimo o tem, da občina nima prave strategije. Danes v občini ne vemo pravzaprav, kam bi usmerjali vse to energijo, kateri projekti so tisti, ki bi peljali občino naprej. Prva stvar je, da se naredi strategija, da se naredi vizija. V tem trenutku, ko je pred vrati nova finančna perspektiva in so velike, velike možnosti, katerih občina do zdaj ni izkoristila, pa jih lahko izkoristimo, ker to znamo in to bomo tudi naredili, je potrebno, da se že v tem trenutku pripravljajo projekti. In da v tem trenutku ljudje vejo, kam ciljamo in kaj želimo narediti iz te občine. Mi smo navajeni na več. Tako kot sem rekel, o nas morajo se govoriti o presežnikih. In jaz sem pripričan, da to je možno. Mi imamo potencijale. Imamo in naravne in človeške vire. Ti potencijali se morajo izkoristiti in ti potencijali niso bili izkoriščeni. Pa mi smo odgovorni za to, da bojo mladi živeli bolje. Jaz, nažalost, imam tudi enega sina, ki je šel s trebuhom za kruhom. Ne bom govoril o tem, kako, na kak način. Vede, tu je glasbena šola. To je neka dodana vrednost zanesljivo mesta, mestne občine. To je potrebno dokončati. Jaz sem si vedno zamišljal to na tak način, da bo glasbena šola postavljena sredstvi ministrstva za izobraževanje in šolstvo. To očitno, ne vem, ali je to pripisati nespretnosti nekoga, ki sedi v rotnem turnu ali komu drugemu, vendar zdaj ne bomo o tem. Tudi jaz nima namena kritizirati in to volilno kampanjo ne bote slišali moje kritike na posameznike. Nespretnost pa sigurno, da je tu bila in to je treba dokončati. Glasbena šola. Potem smo začeli delati severno-zahodno obvoznico, ki je narejena do prve faze, tam so še dve fazi. Vedete, da je potrebno speljati cesto okoli Johnson Controlca na most pri nami. To je tudi en tak projekt, ki ga je potrebno tudi zaradi odpiranja prostora na ozara, na voki ozara, torej gre za te parcele. Eden od zelo ključnih projektov so terme. Pri termah se do danes, po tistih časa, ko je bila narejena idejna zasnova, pa ko je bila narejena vrtina in najdena voda, ni veliko premaknjeno.
Ob koncu pa še kulturi. Kulturno društvo RAUM vas je prejšnji mesec vabilo v odprti atelje, v katerem je ustvarjala vizualna umetnica Katja Fele. Zdaj je ključ prevzel Jure Markota, torej kipar Jure Markota. Oba umetnika, koroška umetnika, sta vključena v torej, projekt z imenom Procesi, ki kot poveže samo ime, se torej pravzaprav osredotoča na procese same in ne zgolj na končni izdelek. No, kako bo odprti atelje izkoristil kipar Jure Markota, pa v nadaljevanju. Najprej, kakšen bo tvoj proces? Moj proces bo povezan s prostorom, to se pravi, pridemo na prostor, ga spoznam, potem pa reflektiram to, kar začutim, recimo. Na kakšen način bodo sodelovali torej obiskovalci, publika, kakšne impulze pravzaprav pričakuješ od Slovengračanov oziroma korozcev? Ja, če sem iskren, v bistvu ne vem, kaj pričakujem od ljudi, ki bojo prišli sem, ampak v bistvu vsak impuls, ko ga dobim od njih, bo upleten v proces, ki ga bom izvajal. Končni izdelek, torej konec meseca, kakšna je potem nadaljna pot? Čigava moja. Ja. Razstave, življenje naprej, novi projekti, ker tudi ta čas, ki ga bom preživel, tu je namenjen temu, da se ustvarja nove ideje, da se razvije novi koncepti, da spoznam nove ljudi in tako dalje. Kakšno težo nasplošno daješ procesom? Ogromno. Največji del mojega dela so v bistvu je proces, je razvijanje koncepta, ko je koncept razvit do nekega bistva, poiščem medij in potem izvedem to v neko likovno formo. A vendarle, pri vsej težnji po procesi, pri vsem zavedanju, kako pomembni procesi so, me zanima, kako to rekomentiraš dejstvo, da dan danes pravzaprav smo veliko bolj naravnani na neki končni izdelek, kot recimo na procese same? Ja, zato, ker smo navajeni na neko potrošništvo, mi hočemo nek končni izdelek, ne zanima nas, kaj se dogaja pred tem, tudi ne zanima nas, kaj se dogaja za tem, ampak samo tisto bistvo, samo tisto, da nekaj dobimo, da se nekaj lastimo, potem pa zavržemo oziroma pozabimo. To se pravi, katastrofalni odnos je, no? Ob koncu pa še vabilo vsej zainteresirane javnosti, da obiščete ta odprti atelje, ki se nahaja v prostorih kulturnega društva RAUM, da predate umetniku svoje impulze in sicer vsak torek, sredo in četrtek med 17. in 19. uro. Hvala za vašo pozornost, ostanite še naprej v naši družbi in doslednjič le še srečno.